tišina. Samo jaz in ti. To. Oni. Vi. Mi vsi. Čas organizacije 13 minut, čas inhalacije
14 sekund. Ali obstaja prostor znotraj 14 sekund? Distanza che si è.
Podobno je sliko in je poskušam slediti skozi nebo, požiralnik želela v želodec, ne da bi bila v nekem drugem odpravljanju. Mesto dotika je daleč. Ne vem, kaj tam obstaja, ali je samo praznina brez prihodnosti. Medtem ko se moja koža, ušesa in prava, razteza in prelega, da je čudem stvarjeno, občuti prvo razrezanje. In tukaj je voda, bolečine, užitka. Tato, tisto, je hkrati grobo in mehko, svetlo in temno, trdo in tekoče. Je nekaj vmes. Potezuje tako, da menja vse, če srce dotakne. Ali se čava pravdu, da spaja skozi miljeno. Thank you.